Оса Ашентина. Живе, Мателе. Ей, Саш, ти си мене за идвакът же учил плесат. И аз упам да ме донес не буш учил рисът. Виж какво, ми имаме видно едно пресенечене, не? Кай, видаш, данес ти изпит принашава едно пресенечене, не? Студио. Окей. Okay. И кай е то пресенечене? Ja, kot vidiš slike, ne? Ampak to presenečenje je še nekaj več kot slike. To boš pa zdaj le videl. O, živo, živo. Pa me je spet tale Sašo malo presenito, a ne?
smislu, da me bo danes učil plesati, pa me bo očitno ena plesavka in njen mož naučila risati. Živjo Slavica Štrukelka Kuravec. Živjo Marcel. Njen mož, ne, sem ga vprašal, kaj pa vi kaj delate? Jaz sem njen mož, tako da ga bom predstavil, in njen mož, Vojko. Živjo. Živjo, Marcel. Velika ljubitelja plesa. Zelo velika. Ja? Ja. K temu bomo prišli tudi prej. In ti si pa tudi energijska slikarka, ali kako se temu reče? Ja, lahko tudi tako rečeš, čeprav bi rekla, da sem slikarka, ki slika energijske slike. Aha, ok. Tako. Tako. Zdaj, mene prvo zanima, na začetku ste pokazala argentinski tango, je bil? Mhm, je. Tako sem jaz poznavalec plesa, a ne? Koliko časa že tole plešeta? Ja, kar nekaj let. Koliko časa, Vojko? Še 4 leta. 4 leta. Ja? Mhm. Prej sta pa plesala kaj? Vse. Vse? Ja, vse. In tudi spoznala sta se preko plesa, kako? Ne vem, če veste, naša ekipa ful obožuje te romantične zgodbe, tako da mi jo kar zaupeta. Prav, a boš ja, ti, ali jaz? Da, v bistvu spoznala sva se v festivalni dvorani, ne. Uh-huh. Ne edina, ker je kar nekaj parov se tam v festivalni dvorani spoznali in nadaljevali skupno življenje. Kaj moram iti? Ok, zapišmo si to. Ja, mogoče je bilo včasih to malo boljš priložnost, ne, danes ne vem, če še tako, no. Ja. Zgodba je bila pa bližen taka, mi da sva plesala eno polko. Farmersko. Da, to je bil eden najnih prvih plesov, farmerska polka, ki traja enih 5 minut, ne. In festivalna je bila v tisti časih polno nabita, ne, in mi da sva, jaz pa običajno plešem zelo divje, ne. Ja? Danes sicer ni bilo tako videti, ampak ker je tak ples. Mislim, da te moramo polki, Vojko še enkrat povabiti. Ne, in sva, v bistvu sva naredila že ene 10 krog s tem, da sva preskakvala druge. In nekem trenutku mi je rekla, prehit, ne. Prehit, ja, jaz sem pa že v tisti časi bil malo naglušen. Ja. Ne, ali pa kadar nočem slišati, ne, mogoče. In sem razumel, da je rekla, bolj hit. Aha. Ne, pa sem pospešil, ne. Si predstavljaš. Ne, in seveda pa sem nekaj nekaj se mi je zgrudila v naročju, nezavestna, ne. A res? Res. Res. Če sem na škrge dihala. Ja, pa je bil pa, njen brat je bil pa za garde damo zdravljen, pa je rekel, no fant, zdaj pa ti kar lepo tole zrihti in pel punca domov, ne. Ja. Sem rekel, v redu, ne, pa bom, ne. Evo, in to traja zdaj že od, ne vem, ne, ne bom povedal, koliko let. Ampak koliko sta bila takrat stara? Ja. Moja madam je bila takrat stara 22 let. In si v bistvu že pri 22-ih že ta prvo noč dol padla. Marcel, Marcel. To pa ne bova komentirala. Tukaj se pa neha. Aha, ok, ja. Aha, in tok časa v bistvu pleševa skupaj. Skozi življenje pleševa skupaj, ja, res. In strast ostaja. Strast do plesa pa ves čas ostaja. In se povečuje. Dovajo, ne? Tako. Tudi dunajo, ja. Kjer je plese sta že dala vse čez? Pravzaprav je tako, pleševa vse standardne plese in pleševa, torej pred koliko ne, 10 leti, sva rekla, kaj se čva iti učiti, ali najprej salso ali najprej tango. Pa so se pa oba dva odločila, da greva kar lepo na salso, tako da sva takrat salso se naučila. Dokaj lahko še migava, ne? Ja, naravno, tako, ne? Ker tango se lahko tudi potem kasneje naučiš, ne? Tako da najprej je bila salsa, evo, potem tango, tako da pravzaprav vse pleševa. Ja. Šla tudi dana kakšno tekmovanje? Ali ste vidno sem bolj za sebe? Ne, tekmovanj v bistvu ne marava, ne, ker takrat ubijajo se potli strast, zgodi, ne? Ubijajo strast. Ja, ne? Res, ker ja. Ker se začnejo potli med sabo neke napetosti, ne. Najlepše je plesati tako za sprostitev, za zabavo, ne. Uh-huh. In pač probati, da sam sebe nekako nadgrajuješ in se razvijaš, ne. Bila sva tango pred 4 leti začela, po začetka sem bila malo tako bolj distancirana, nisva prav se v to vrgla. Zdaj, zadnje leto, bi rekel, malo bolj dala na plin, tako da... Uh-huh. Če hočeš v nekem plesu, tako kot vsaki drugi stvari, napredovati, moraš se temu pa kar malo bolj posvetiti, ne? Uh-huh. Če ne ostaneš pač na nekem nivoju in če si s tem zadovoljen, ok. Če pa želiš malo več, je treba pa malo več vložiti v to, ne? Ok. Gledam tele slike, ne? Ja. Jaz ne poznam tih slikarskih izrazov, realizem, skepticizem, nadrealizem.
Bom kar tebe vprašal, za kakšno... Aha, to smo rekli, vse te so energijske. Ja, vse slike so energijske. Kaj je sploh energijska slika? Energijska slika, ja. Težko ti zdaj jaz to tako na hitrico povem, ne, ker v energijah bi lahko govorili še pa še, ne. Ampak energijska slika pomeni v bistvu to, če recimo povzamem samo en delček večera od lanskoletne razstave decembra, ko sem imela sred mesta, ki je prišla skupina ljudi, pa so rekli, mi smo šli lepo mimo galerije, uček vržemo noter in nas je kar nekaj potegnil, kar nekaj nas je potegnil not. Ne. To se pravi, energije dejansko te potegnajo, te vabijo, slika v bistvu vabi, nagovarja, bom rekla, gledalca, a ne? Poleg tega so tudi seveda barve, ne? Barve so tiste, ki, ker vsaka barva, kot vemo, a ne, vibrira zase, a ne? In če ti potem skombiniraš, bom rekla, energijo in pravilne barve v neko celoto, a ne, potem lahko temu rečemo energijska slika oziroma zdravilna slika, če želiš, recimo, tudi to. In zato si dobila tudi certifikat ali kako? Točno tako. Točno tako. Ta certifikat sem šla delat pravzaprav koliko ene dve leti, je zdaj nazaj. In sicer je bilo to tako, da vedno so me, veš, ljudje po razstavah, pa tako so me klicali, recimo naslednji dan, pa slavi, slavi, veš, koliko se mi še vedno polni energije, dobro se počutimo, wow, veš, koliko je bilo lušno na otvoritvi in tako ja. Naprej, ne? Koliko energije in vsega, ne? In sem si rekla, lej, če že ne zaradi sebe, pa zaradi ljudi, ne? Da v bistvu potrdiš na končni fazi tudi sam v sebi, a ne, da dejansko res delaš nekaj energijskega, nekaj zdravilnega, sem šla v bistvu delati ta certifikat. In ta certifikat so naredili na inštitutu Bion ja. V Ljubljani. In sicer to je bilo na večjih, ne vem, treh prostovoljcih, so bila to različna merjenja narejena in sicer recimo preko, torej in fizično in energijsko in psihološko, s tem, da sem imela tam recimo mojo sliko, original, potem je bil zraven, bom rekla, kontrolna slika, ker je nekdo drug delu, no, v tem primeru jo je... Ali kot kopija ali kako? Ne kot kopija, ampak pač neka druga oseba je naredila to sliko, rekla sem, uporabi tudi žive barve, vse, da je čim bolj nekako identično. Tako da so imeli res konkretne stvari za primerjati, ne? No, in moja slika v bistvu je šla čez vse te, bom rekla, teste, a ne? In na koncu so mi izdali certifikat in sicer, da so vse moje slike energijske ja. In poleg tega tudi zdravilne, kar pomeni, da so izjemno, izjemno močno vplivajo antistresno na človeka. Antistresno, kar je za današnji čas v bistvu, ki je stres ena taka zadeva grozna, a ne, je res zanimivo, ne. Ja, lahko se anekdoto povem še z ja. Tem, ja, no, lahko. Kako se je pravzaprav Slavica na sami se je prepričala to, ne? Ja, tako je. Malo po očetovi smrti, to je bilo leta 2012, ne, je padla tako kar hudo depresijo, ne, in je šla v posla, se je pokrila in ni hotla več ven in mene kličejo, pa kaj zdaj narediti, pa mami je čisto v depresiji, noče z nobenim govoriti. Pa sem prišel domov, sem študiral, kaj ne naredim. Ravno takrat imela prve te energijske slike, ki jih je tudi za diplomo delala. Ne? In sem študiral in sem potem prinesel najprej eno sliko, pa sem jo postavil pred posli in sem šel, ne. In ko sem prišel nazaj, sem že videl, da je malo gledala, ne. Pa sem prinesel še eno sliko, oziroma to sem odnesel, pa drugo prinesel in tako sem ponovil 3-4 slike in na konci sedela na posli in je ostala in je šla in kot da ne bi bilo nič. Ne. Samo sebe je zdravila se svojimi slikami, takrat. A ti si prav z namenom začela delati energijske slike, ali se je to pojavilo, ko so ti drugi rekli, da... Ne, veš kaj, ne, to je bilo pa tako, ne, jaz sem drugače tudi zdravilka, ne. Bioterapevtka, se s tem ukvarjam preko 15 let, tako da v bistvu je to združeno nekako, ne, in bioterapija in slikanje, ne, in mene je to od nekdaj že zanimalo, ne, mene je to res od nekdaj zanimalo in predvsem,
ali slika lahko zdravi, ne? Ali slika lahko zdravi. In to je v bistvu bilo tako, da sem jaz to raziskovala. Zdaj točno kaj in to sem delala, pač ne mi zamerite, ne smemo, ne, ja. Ker morajo kakšne skrivnosti ostati. Ampak hočem povedati, da sem razvila nekaj, kar lahko rečem samo to, da znam odkrat, bom rekla, tisto, kar želim v sliko noter. Uh-huh. Ne? Torej, če lahko pomagamo človeku, ne, in če ti recimo to raziskuješ in tako naprej, ne, sem dejansko prišla do rezultatov, da lahko določene stvari utkem v sliko samo noter. In to sem potem dala tudi torej preveriti, testirati. Ne? Ne samo zaradi drugih, ampak tudi zaradi sebe. Ne? Tako da ja. Jaz pravim tako, veš, to je približno, kot če bi rekel golaš. Ne? Ja. Golaš lahko vedno dobro skuhaš, a ne? Če imaš dobre sestavine, pa če veš, kako ga narediti, ne glede kakšna kuhna je, ali je poljska, ali je lepa, moderna, ne vem kakšna, ne. Ok. Zdaj gruntam. Ne, bom kar mi do glasi raj vprašal, ker je skrivnost. Gremo na glasbeni predah, pa prijemo nazaj. Olala, pa smo že nazaj, z mano sta Slavica in Vojko, ljubitelja plesa in tudi slikarstva. In zdaj pa mene zanima, ne? Ogromno slik je plesnih slik. Ja. In torej si združila dve strasti v življenju, ali tako? Točno tako. Ples in energije in slikanje, tako. In tudi glasbo, ker ba je, sem slišal, ne? Da ti samo ob glasbi rišeš. Tako. Slikam ob glasbi, tako, ker takrat se najlažje sprostim, najlažje pravzaprav se spravim v stanje, ki ga potrebujem, tako da glasba mi je nad vse. Ne bom rekla, da ne maram tišine, ful mi je tudi tišina super, ampak za tisto je pa spet so drugačni pogoji. Drugače pa vedno v glasbi, ful na glas in takrat moji doma točno vedo, aha, mami slika. Vojko, boš kaj povedal? Ne vstopaj. Ne vstopaj. Okay. To rišeš iz glave, ali imaš nekoga, ki ti stoji ta tri ure takole? Ne, nimam ga. Ker če nad drugega bi imel krče po obeh nogah, pa še kaj drugi. Ja. Ne, običajno si naredim skice, a ne? Uh-huh. Kakšen tak pripomoček skice v bistvu in potem slikam na platno. Tako da... Ene slike so tudi malo, pazite zdaj ta slikarski izraz, 3D-evske, ne? Ker vidim, da je neki gordan, ali kako, in je reliefna slika. Ja, je? Res je, res. To je pravi izraz. Pravi izraz si uporabil, ja? Tako, ni ja. Ni 3D-evska, ne, bo reliefna bo bolj, ja. So pa slike darjene na običajno 3D platno, se reče, to so te odebeljeni, ne, ki pravzaprav ne zahtevajo okvirja, pa mislim, da za ta moj način slikanja je tudi najbolj primeren, no? Ker je tak nezahteven, modern. Ja, drugače pa, ja, uporabljam včasih tudi mešano tehniko, včasih morda z blagi ali morda z kakšnimi papirji, pač čisto odvisno, vedno poskušam pa vnest zadevo noter tako, da čim bolj, bom rekla, uklapa se z barvo, z vsem, z idejo mojo. Ne? Tole recimo, ko gledava, tale slika je, naslov je Andaluzika, ne? Uh-huh. Andaluzika in tukaj sem hotela pravzaprav ponazoriti moč in izraznost tega plesa, ne? Z, ne samo za barvo, pač pa tudi za energijo, ki je noter. Tako da ja, uporabljam tudi druge stvari. Če primerjava nekoga, ki samo slika sliko, ali pa vi, ki dajete še energijo zraven, a vi porabite več časa za, rečemo, isto sliko? Sej v bistvu je tako, veš, Marcel, sej vsi dajejo noter energijo svojo. Ne? Vsak slikar se pravzaprav trudi in potrudi, ne, da naredi po svojih, bom rekla, najboljših močeh. Ne.
Ampak res pa je, ne, da te energije, recimo temu, da jih jaz drugače usmerjam, pa mogoče z vidika tega, bioterapevt, kot bioterapevtka in zdravilka, a ne, v bistvu imam mogoče drugačen odnos, bom rekla, do same slike in do same izdelave. Ne. Uh-huh. Drugač pa ja, sej vidno, v vsako stvar dajemo, bom rekla, svojo energijo, a ne, svoj, bom rekla, potencial, a ne, ker drugače ne bi stvari bile speljane tako, kot si želimo pravzaprav, a ne. S to bioterapijo pa na kaj lahko vse vplivaš? Ja, lej, bioterapija v prvi vrsti je namenjena zdravljenju, ne. Torej, ljudje, ki hodijo k meni, a ne, pridajo zato, da bi se jim olajšale težave, a ne. Žal, nekateri pridajo šele takrat, ko vsi dvignejo roke od njih, a ne, pa pridajo z zadnjimi upi, ampak tako bom rekla, a ne, če so neke stvari pozne ali pa prepozne, pač lej, čudeža v življenju ni. Čudež je, edini čudež, jaz rečem, je vedno narava, ki nam za svojimi, bom rekla, čudesi vsak dan nas preseneča, a ne? In tukaj noc so tudi vključene energije, seveda. Uh-huh. Ampak hočem povedati, da ja, se da pomagati otrokom, nosečnicam, srejšim, mlajšim, a ne? Vsakdo od bioterapije, od zdravljenja, bom rekla, nekaj odnese, nekaj pridobi, ali je to izboljšano počutje, ali se težave umilijo, ali celo zginejo, pač vse je odvisno, kakšna vrsta bolezni je, oziroma koliko časa traja. Če ima nekdo, ne vem, kroničen išias 10 let, ja, bo mogoče rabo pridati, ne vem, mogoče 2 meseca zapored po par dni, a ne, na terapije, je čist nekaj drugega, kot pa recimo nekdo, ki ima 2 meseca, ko ima išias, ne. Pa tudi, kako človek sprejema, ker vsi sprejemamo energijo, a ne, eni prej, pa hitrej, eni recimo počasnej, ampak deluje pa na vse, ne. Se veš, včasih so nas učili živa, neživa narava, pa so rekli neživa narava, kamni so neživa narava. Uh-huh. Zame je vsak kamen je živ. Vsak kozarc, vsaka stvar, vse ima energijo. Vse je tukaj in zdaj, tako kot mora biti. Me je kar malo počkal. Deva, takole reči. Ali je lenoba bolezen oziroma a si kdaj kakšno energijo na svojega moža, da bi malo večkrat posodo pomil ali pa kaj tazga, si kdaj tako kaj vplivala? Ali je priden že tako? Veš kaj, tako bom rekla. Mi dva sva oba dva pridna in se oba dva podpirava in noben na drugega ne vpliva, ali jaz na Vojkota ali pa Vojko na mene in ravno zaradi tega, bom rekla, je najina zveza, najino partnerstvo tako, kot je in bom rekla, je toliko časa in vem, da bo še velik, velik časa naprej, zato ker si bova oba dva zato prizadevala. Ker se pa tiče pomivanja posode, so stvar rešila tako, da so kupila pomivalni stroj, a ne? Jože bil. Okay, Jožeta, okay. Ime mu je pa Jože. Okay. Če te zanima, zakaj je Jože? Po njenem očetu, ki nikoli življenju ni posode pomil, nobene, ne? Smo rekel, da bo Jože vsaj enkrat posodo pomil. Zato smo mu dali pomivalno stranje Jože. Gremo na en glasbeni predah, pa prijemo nazaj. Živo, živo, pa smo že nazaj. Z mano je še vedno diplomirana slikarka Slavica, ker je sama pozabila povedati. Sem prav povedal. Prav. In njen mož Vojko. Tele slike. Ja? Katere razstave so že krasile? Katere nagrade so že pobrale? No, nekaj nagradic je seveda tudi bilo. Razstav je bilo kar precej. Okoli 33 mislim, da imam samostojnih razstav, pa preko 50 skupinskih razstav. Recimo tale slika konkretno, no, ki je ravno tukaj le, Dravski monstrum je naslov. Uh-huh. In sicer je bila delana za slikarski extempore Eko Drava v Mariboru in je dobila pred, se pravi, 3 leti. Tako, je dobila tudi prvo nagrado. Tako da, ja, je bilo kar nekaj razstav. Ja. Odlično. Kje pa je danes, oziroma ali bo v bližini kakšna razstava? Ja, pa veš, da res bo in sicer ena zanimiva razstava, jaz temu rečem kar vrtna razstava in sicer bo kar lepo doma, tam, kjer jaz stanujem, v
pri hiši oziroma okolici, na vrtu, tako, tako da bo dejansko res vrtna razstava in lepo Marcel te že zdaj prav lepo povabim na razstavo in ekipo tvojo. In bo nekaj posebenega, tako. Kaj pa ne ostane skrivnost, ne? Vse ne smemo povedati. Ampak zdaj imaš zdaj kakšno razstavo? Ja, veš kaj, trenutno imam razstavo, stalno razstavo v plesnem salonu Salsa, ker je to pač plesni salon Salsa, se pravi, so tam tudi plesne slike razstavljene, tako da... Moramo prijeti tudi kaj? Absolutno, v plesni salon Salsa slike kupati, čeveljčke kupati, jaz jih kar nekaj imam, a ne? Jaz bi se še nekaj dodal. Še ne rabim, ja. Poleg slavičnih slik, ne, so v tem salonu razstavljeni tudi kipi naše hčere Leje, ne, ki a, ja? Se ukvarja z... Ima zelo rada konjsko figuraliko in pa krasne bike in tako naprej. Mislim, res, fantastično dela. Ste imeli tudi skupno razstavo z ženo. Slavico lansko leto, ki je zelo lepo uspela, tako da, evo, cela družina, jaz sem samo spremljeval. Ja, samo mož, ja, to si rekel. Ja, ampak zlikanje se ukvarja ženski del, ne. Ja, pa bomo pa še njo povabili, ne. Ja, okej, okay, super. Hvala lepa, da ste prišla. Hvala tebi, spolu. Upam, da bo te energije, ki je tukaj ostalo, da bomo še imeli nekaj časa na razstave. Pridemo. Absolutno. Vabim. Kje pa je tale plesni salon Salsa? Plesni salon Salsa je pa na Ukmarjevi 2, to je na Rudniku. Tam je zelo prijazna ekipa noter, ki vas bo vse skupaj postregla. Tako da bo prav super. Ja, kaj pa... Če bi še to povedal, da imaš drugač na internetni strani, se te da dobiti. To sem hotel misle, ja. No, lahko. Ja, na internetni strani, to bo pa kar Vojko povedal. Ja, dobro. Se pravi, naslov je Všeč sem si, ne. Ja. To nisem jaz izmislil, ne. Ja, okej. Okay. Tako da, tam gor se lahko pogleda in se vidi te slike in druge slike in vse aktivnosti, ki jih ima Slavica in Leja, ne, se pravi, poleg slikanja, tudi modno oblikovanje, stiliranje, vizažiranje, cel paket. Celostna zadeva. Ja. Dobro si se tole familijo najdu, Vojko. Bi pa še to povedala, no, da zdela je ravno v poteku, v finiširanju nova spletna stran in sicer Ples Energij. Začasno pa lahko tudi na Facebooku Ples Energij recimo kontaktira, kdor želi. In veselajkamo. Tako, to, ja. Tako. Okay, the best. Tako. Hvala, da ste prišla. Hvala tebi, Marcel. Pa se malo spet vidimo. Mi pa prijemo polni uri nazaj. Še z enim zanimivim gostom. Ok, čau.